In smo nazaj in spet imamo karma proti karma. Tokrat se je Lipi naučil iz prejšnje igre, da se na karmi proti karmi vzame heal očitno. In bomo videli, če bomo tokrat šlo bolje. Zanimivo, da je zopet izbral, prej je precej konkretno izgubil sicer tisti matchup. Zanimivo, da tokrat se Lipi ni odločil banati karme, morda nima naštudirano veliko drugih čempov. Videli smo, recimo, Jin je se izkazal karmo, tako da ni karma ne counter pickable. Ampak ja, spet, karma, karma. Ja, karma proti karmi, tako se s tem se lahko sedaj tudi pomaknemo v game. Torej smo na Summoner's Riftu, ena proti ena, karma proti karmi, zopet isti matchup. Ampak, kot si omenil, malenkost drugačne rune tokrat, oziroma malenkost drugačni Summoner spell, se opravičujem. Torej, na obeh straneh heala, ne vem, če je heal predstavljal takšno oviro, da je Lipi ne bi moral preskočiti, ampak očitno se je vseeno odločil, da bo poizkusil, zakaj je tako tako dobro funkcioniralo. In pa tukaj vidimo, da je backal Jitrik iz nekega razloga, a je morda šel nazaj, tako je, da je spremenil v Orlaka Lens. Prejšnji game je Lipi potem tudi postavil ward, ampak dejansko ni potem Jitrik ubil, kar mi je bilo rahlo smešno ali pa vprašljivo. Ampak v vsakem primeru oba igralca že pripravljena na to. Lepo, da v all chatu govorite, da noben ne bo videl, ampak tudi to se zgodi. drugače, to, da imaš Oracle Lens, seveda ti omogoča uničiti vart, ampak to wasteš tri basike, ki bi jih mogoče lahko uporabil na nasprotniku, mogoče pa na minionih in mogoče zato ne želijo, želijo ohraniti čim večji push in ne želijo izgubiti časa z uničevanjem minionov. Ja, seveda, treba počakati na pravilno priložnost, da to tudi narediš. Verjetno pa boss spet brez bone platinga. Ja, zopet smo videli, da je šel second 3 inspiration. Ne morem točno pogledati, kaj je vzel, ampak predvidevam, da isto kot prejšnji game, to bi pomenilo, da je vzel cookie delivery in pa potem albiski delivery in pa ne vem, kaj je tista dodatna stvar, ki je šel. Je šel dodaten healing iz potov, tudi to bi bilo ja, možno. Ja, nekako predlagal bi mu verjetno time warp, nekaj ja. Ne, dodatno healanje, ne vem, kako točno se imenuje runa. Glede na to, da ima te pote in še biskite, bi to kar konkretno pomagalo o njegovem healanju. No, to, kar pa vidimo, bistveno boljši start za Lipija, boljše trade, načekamo tudi level 2 je prej hitel in nekoliko za sekundo abuzal, tudi to na kritiku, Jitrik se daj vrača, sicer tako šaf, kot tudi nekaj damage-a, tako da se je nekako, nekoliko je situacija izenačila, ampak zopet Lipi išče tale trade in na koncu bi ga skoraj da dobil, ampak potem je Jitrik zadel svoj Q, medtem ko ga je Lipi zgrešil. Tudi popolno CS-an je na strani Gutrika. Ja, zgleda, da je 12-13, zelo dobro Jitrik zaenkrat CS-a. Videli smo na začetku turnira, da so veliko igralci grešili. Mislim, da sedaj se enostavno navajajo na celotno situacijo. Zadaj smo slišali tudi, kako nahajpani so nekateri igralci. Ja. Wildcat se je seveda veselil. On je slovi kot najbolj glasen, verjetno ga bomo videli naprej v naslednjih igrah. Ja, če se nam kdaj pridružite na kakšnem eventu, boste definitivno slišali kakšne njegove najsu vzklike po celotnem epicentru. Tako da, če boste to kdaj hoteli doživeti v živo, se nam pridružite. Mi pa sedaj lahko še vedno spremljamo dvoboj med Jitrikom in pa Lipijom, ki ga Jitrik zaenkrat zopet, lahko bi rekli, dominira. Če ste v Ljubljani, se seveda lahko pridružite že danes. Na Ljubljanskem gradu smo v stopje prost, igralci so zbrani, vzdušje je noro in mislim, če ste v Ljubljani, ne vem, zakaj vas ni tu. No. Definitivno predlagam vsem, da prijete tudi v živo, lahko vidite igralce, ki jih drugače mogoče poznate lepo imenu. To je en tistih izkušenj, ki jih imaš, ko priješ na LAN, vidiš, da Jitrik ni samo, oziroma Gutrik, se pravčujem, ni samo Gutrik, ampak je tudi neka oseba za tem. In to je definitivno posebna izkušnja. Vidimo, da Gutrik, ki sem ga omenjal, tudi precejšno prednost ima, backa zopet z tremi Doran's ringi, ali lahko še nabavi kaj dodatnega. Zgleda, da ne, teleport nazaj in drži pressure. In sedaj vidimo tudi Oracle Lens, končno upravljen strani Jitrika, ko je postavil takoj na sredini lane-a Lipi svoj ward, ga je Jitrik clearal. Ne vem, ali je v prvem gameu Lipi spoh opazil, da ima Jitrik Oracle Lens, ampak sedaj je definitivno je. Ja, lepa prednost za Jitrika. Vmes, ko se Lipi vrača, očitno ne bo uporabil tokrat
teleporta, kar mi je malce čudno. Ja, trenutno kot je Wave postavljen, mu to ni treba. Wave narahlo trenutno puša proti Gtriku, tako da bo izgubil enega ali dva kripa in morda misli, da lahko z kasnejšim, ko bi imel slab back in potem lahko reši več, boljšo situacijo lahko reši, če kasneje teleporta kot pa sedaj. Tako da tokrat bi rekel, da Lipi se je pravilno odločil in prihranil teleport za kasnejšne čase. Ja, ampak prednost v CS-u je ogromna strani Gtrika. Gtrik suvereno vodi tudi to igro in mislim, da Lipi že počasi obžaluje, da ni banal karme. Tako je pa lep trej se strani Lipi, zdaj med tem, ko je dvojni ves še, ko še ni sneral, je že zadel svoj Q in pa še en Q na Gtrika. Tokrat Lipi, kljub temu, da je behind v CS-u, lepo drži nekako pressure na Gtriku s tem, da ga konstantno pavka. Ja, sedaj Gtrik stisnem pod tower, kljub temu, da ima Endurance ring prednosti. Prednost pa na drugi strani Lipija s teleportom, ki nekako nadoknadi okrog 10 CS-a, če je res optimalno, se mi zdi, da... Sedaj bi tu Gtrik level 6 tudi polno mano ima. Mislim, da Lipi ta trade ne more zmagati ali pač, ali ima dovolj mane za kakšen naslednji spell. Tukaj tudi heal borame strani Gtrika. Lipi še ima svoj heal, ki ga zaenkrat še obdržuje. Nullifying Orb je bil prokan tudi bomb planning sedaj strani Lipija in to je bomb planning down. Gtrik low na HP-u, Lipi low na mani. Zelo zanimivo bo, kaj bo s naslednjim tradeom. Ja, Gtriku je minion blokiral. Kot smo prej že opozarjala, minioni napadejo in očitno igralci še niso povsem doštudirali tele nove mehanike, ko minioni agrojajo, ko karma uporabi dvojniva in kar večkrat so se že zmotili in uporabili svoj empowered Q v miniona, ki stoji takoj pred čempom v tale back bo cancelan. Ja, tale back bo cancelan, tukaj sicer tudi Vard postavljen strani Lipija, zanima me, ali bo se Gtrik zopet odločil, da ga ubije. Sedaj tukaj najprej bi moral spušati celoten wave, mislim, da ima dovolj mane, da upravi tudi mantra Q, ko bo up. Tukaj pa zgrešen Q, tukaj morda samo na minjene, ampak kar konkretna razlika se lahko naredi tudi iz tega. Sedaj tudi level up, dobil nekaj dodatne mane in tukaj sedaj backa, najverjetneje ne zares. Tukaj Gtrik išče svojo priložnost z tradeom, uporabil je ult dvojnive, spravi mantra dvojnive in se s tem lepo nahilo oba. Proka staga nahila za 20% missing healtha in s tem se drži pri življenju in mislim, da iz kakšnekoli konkretne nevarnosti. Ja, še naprej vodi v CS-o. Gtrik je tudi zelo res, tako kot smo že prej povedala, nekako varen igralec, da ne zapravlja svoje prednosti. Sicer tukaj še enkrat poskuša backati na tem vardu, kar bo zopet preprečil Lipi. Sedaj pa dva varda tukaj strani Lipija in oba bo clearal Gtrik. Ja, tako je to, ko imaš Oracle Lens, mislim, da so to zdaj že trije CS-i, ki jih je dobil Gtrik zaradi tega. Tako da zelo, lahko bi rekli, učinkovita odločitev, mislim, da Lipi morda vmes celo pozabil, da ima Oracle Lens in postavil dodaten ward. Sedaj pa s tem backom Gtrik bo najverjetne zagotovil, da bo celoten match šel v njegovo prednost. Lahko backa z, če lahko pogledamo, že zapravi svoj, kupil si je Needlessly Large, zelo lepo strani Gtrika. En mojih najljepših itemov v gameu, sedaj tudi se builda v Rabadons, en najljepših build pathov, tako manly build path, dva Needlessly Large oda, pa kar v Rabadons. In veliko AP-ja je zelo, zelo dobro za karma. Hitro, preden se igralca vrneta na lane, se bomo še zahvalila našim sponzorjem, podjetju Mlakon, ki je organiziralo, da imamo kje zasedeti, zrihtali so nam stole. Potem Omen by HP, ki podarja glavno nagrado laptop. Big Bang, ki je dal nam opremo in seveda glavni sponzor Red Bull, ki skrbi, da nismo tukaj žejni, da smo polna energije za telefajte, ki sedaj vendarle končno gredo. Ja, sedaj vidim, Gtrik se je odločil za telefajt potem, ko je nekoliko časa tekel stran. Lipi je precej low, ampak trenutno je prisiljen v te fajte še 20 CS-a in bo Gtrik tudi tale match zmagal z 2-0. Razen, če lahko Lipi najde kakšno luknjo vmes, ko Gtrik naredi kako napako in prevzame in izenači celoten game. Ja, Gtrik ima tudi veliko večjo količino potov in tudi to mu prinaša dodatno prednost. Biskit in pa poti. Pomembno je tudi povedati, biskit omogoča hilanje usporedno s potom, za razliko od drugih potov, ki se ponavadi eden za drugim uporabljajo. Biskit in
pot navaden se stekata, tako da res dobiva sedaj veliko helta nazaj. Lipi zdaj dela vse, kar lahko, da zaustavi Götika, predtem, da bi pobral še dva wave-a CS-a, ampak težko, težko bo. Mogel bo forsati kakšen all-in, to se je enkrat lepo tukaj pokal Götika. Götik bi znal celo biti v težav, lepo mantra dvojni v za veliko, veliko hilanja. In to je sedaj velika težava za Lipija. Kazalo je dobro na začetku tega treda, ampak dovolj se je nahilal in sedaj tudi Lipi zelo, zelo low. Z naslednji mantra QM bi ga lahko Götrik ubil, če pa se mu zahoče, da se enostavno pofarma, do 100 lahko tudi to brez težav naredi in mislim, da Lipi tukaj brez konkretnih možnosti. Ja, ne vem, mogoče kakšen čudežen mantra dvojni v in da bi Götrik malce zaspal ali pa kaj takega za tipkovnico, drugače pa... Tukaj je iskal ta all-in, ja, ampak sedaj Lipi z lep, veliko, veliko hiljanja, ampak brez mane je auto tekati in do smrti ga ne more. Götrik je še vedno preveč healthy, še 6 kripov ga loči od tega, da se bo pomaknil v polfinale Red Bull 1v1 turnirja. Zgrešil je Canon Minion-a. Ja, ampak tukaj vidimo, da imamo 7 kripov, ali pa celo 8, če se ne motim, tako je še 4 ga loči od tega, da bo premagal Lipija 2-0. Eno. Ja, naslednji trije bi ga bi prinesli zmago, staj Lipi išče mu reakšen all-in. Ja, celo lepo je tole odigral s dvojnim vejem, vse nekoliko izognil damage-o, ampak tukaj je Götrik, ali bo šel na kill, ali bo šel na CS, na koncu kill za Götrika. Z stilom se je poslovil od tej